tako kot večina Slovenije, delo Slovenije, tudi mesto občino Krško, oziroma je grozilo, da je bodo približujoče se vode, ki so pač prihajale, grozile po najhujšemu. Sreči lahko rečem, da je so naši protipoplavna zaščita tudi po zaslugi hidroelektrarne, izo hidroelektrarne, pripomogli k temu, da do tega najhujšega ni prišlo. Kljub temu smo v naši občini že v petek okoli 11. ure aktivirali štab civilne zaščite in začeli z pripravami na morebitno najhujše dogodke, ki bi se lahko zgodil. Kot sem že rekel, k sreči do tega ni prišlo. Aktivirane so bile enote poklicne gasilske brigade in pa prostovoljnih gasilskih društev z našega območja, s katerimi imamo pač javno gasilsko, ki za nas oziroma za občane izvajajo javno gasilsko službo. Posledic hujših lahko rečemo ni bilo. Materialna škoda še enkrat še ni znana, je pa lahko rečemo primerjavi z ostalimi deli Slovenije minimalna. Prišlo je do razlitja manjših oziroma posameznih področji ob sami reki Savi. Poplavljanje je bilo pomožno igrišče stadiona v Krškem. Evakuirali smo montažno hiško krkaškega kluba Krško zaradi varnostnih razlogov in pa v tem se tudi pokazalo, da je bil pretok vode takšen, da bi jo z veliko verjetnostjo tudi odneslo s sabo. Skratka, preko noči smo zadevo spremljali na terenu z gasilci. V stiku smo bili tudi z Genom, z Nekom, glede morebitnih težav za samo oskrbo električne energije oziroma morebitnih posledic, ki bi lahko nastale s tem, vendar smo se skozi bili na varni strani. Sproti smo obveščali javnost preko našega Facebook strani in pa tudi preko spletne strani mestne občine Krško in zato tudi zdaj še enkrat ponavljam, nalagam ljudem, občanom, da spremljajo našo spletno stran, ki je žurna, ki je tekoča in preko katere obveščamo vse potrebno, kar se tiče same tudi sanacije v prihodnje, ki jo bomo pač v teh dneh začeli pripravljati.